Intimno, ekskluzivno. Poran report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar report. Najbolj kredibilno pogovorno oddajo na slovenskih televizijah. Po nekaterih raziskavah je bilo novinarstvo lani najmanj zaželen poklic na svetu. Posebna kategorija znotraj novinarstva pa je tako imenovano raziskovalno novinarstvo. In danes je z nami eden izmed redkih raziskovalnih novinarjev v Sloveniji, Jaka Ilikan. Pozdravljeni. Jaka, tako, kako bi rekel, rekla sem, da se bova tikala, ne? Ja. Da se moramo vsi novinarji med slabo tikati, vsi moramo pa vikati, jaz bi nahladnil Mihalčiča, a to drži? To sem nekaj slišal, pa to ne vem, to je neka vraža, ki se je držimo, ja. Aha, zakaj pa je temu tako? Zakaj moramo vsi vikati njega? Ja, Ervin je vendarle novinar z dolgim stažem, doživel je balkanske vojne, bil je dopisnik z Bližnjega vzhoda, z New Yorka, skratka, doživel je nekaj, čemur se reče, neka staro novinarstvo, ne, ko so bili še Hemingway pa lutajoči reporteri in so šli lahko za 14 dni na teren in iskali zgodbe in jih prinesli bralcem. Tega danes ni več. Pa od eden tisti, ki je imel, kako rekel, čas to doživeti. Kako? Ja, verjetno eden zadnjih. Ne. Eden zadnjih, ja. In ja. Zaradi tega nas pa tudi on lahko tika, ne, nas, ki tle, na hitro nekaj delamo, kako. Ja. Recimo. Recimo, ja. Zdaj, rumena majica, ki imaš, ne? Ja. Je to zdaj neka simbolična zadeva, ker mnogi, a veš, mnogi povezujejo, ne, raziskovalno novinarstvo pa nas s tem tako enim rumenim tiskom, ne? Oziroma z rumenimi mediji. Pa rumenim novinarstvom, no? Jaz te definicije rumenosti nikoli nisem razumel, ne? Skratka, čim se operiral z nekimi imeni, ne? Oziroma operiraš v svojih člankih, prispevkih z imeni, ne, te hitro doleti, oseb, ja, pišeš, konkretnih oseb, ne, te hitro doleti etiketa, da je to pač rumeno, ne. Ne o nekih abstraktnih pojavih, ne. Tako da rumena srajca je pa čisto slučajno, ne. Čisto slučajno. Ja, ni tukaj nobene simbolike. Ni nobene simbolike. Ampak, zdaj, Jaka Ilikan, ne, ne vem sicer, odkot izhaja tvoj priimek, ne. Se pa recimo fino sliši, ne, verjetno se spomniš filma, ne, Pelikanovo sporočilo, ne, ja, ja. Znanega trilerja, ja. Ne, tudi tam je bilo, kako bi rekel. Julia Roberts. Ja, ampak je Julia Roberts, ja. Seveda, ampak tudi tam so bili nekateri novinari, ne, ne, ja. Ne, a je kaj simbolike? Mislim, morda, si pogledal ta film, ne? Ja, seveda, mislim, to je že kar star film z današnjega gledišča, ne, kakšnih 20 let morda, ne. Ja, ne, tudi nekje, ja. Ja, ne vem, gledajte, priimek je prišel, tudi še ne vem sam natančno, menda, da prihajamo s Furlanije. No. Aha, nisi inače raziskoval, kako? Oče je to raziskoval, ampak mislim, da smo se nekje ustavili. No. Mislim, da so neke furlanske korenine, ne vem. Drugače se pa Ilikan pojavlja tudi v arabskem svetu, ne, predvsej pogosto. Ne. Je pa naš režiser, je ameriški Ilikan, ne. Je Ilikan, ampak ja, kaj, on je arabskega rodu, kako? Ne vem, skratka, v Slovenijo naj bi Ilikani prišli med gradnjo južne železnice, ne, kot Furlani, ki so bili gradbeniki in so delali železnice in so to ostali. To je pač družinsko izročilo. Ne. Družinsko izročilo. Ampak je tudi, kaj, je tudi novinarstvo družinsko izročilo? Ne bi rekel, oče se je sicer krajše obdobje ukvarjal z novinarstvom, ampak ne, mislim, da je tako, mogoče 2 leti v svoji karieri. Ne. Samo? Ni, ja, ni. Dobro, odvetnik Čeferin, ne, je bil tudi, mislim, da ni 2 leti novina, no, nekaj takega, ja. Pa ker se je odvetnik, uredo. Poglej, kako si pa ti zajadel v novinarstvo? To je tudi že kar davno, kakšnih 15 let, če ne še več nazaj. Sem pač nekega popodneva se oglasil na Radiu Študent, ne. To je bilo zelo pogost vzorc, kako mlad, nedobuden človek zajadra v novinarstvo. In tam sem se začel kalit, ne. Na Radiu Študent v aktualno politični redakciji. Tako, precej sem pisal o okolju, no? To je bila pa v politiki že od samega začetka. Aha, spol politika te takoj. Ja, seveda, ne. Pa se je to počasno naprej razvijalo. Čak 15 let nazaj, to pomeni, to je bilo že v samostojni Sloveniji. Ja, to je bilo kakšnega leta 95, bi rekel, tako. To se pravi, nisi, kako rekel, kot novina, nisi preživel vojne za Slovenijo? Ne, nisem, žal sem premlad. Ne. Žal si premlad? Ja, da bi se udejstvoval v kakšnem takem primeru. Ne. Ampak, zdaj, kdaj si se pa recimo odločil, da boš, kako rekel, poklicni novina? Ker veliko ljudi, a veš, veliko, ne? Ne vem, če je bila to odločitev. Mlajših, ne, začenja, poskuša z novinarstvom, ampak pol pa odločitev za poklicno novinarstvo pa je vendarle nekoliko teže, ne? To je v bistvu nekako spontano prišlo do tega, ne. Čeprav moram povedati, da sem se ves čas v bistvu trdo boril, da sploh
da sem s tem lahko preživel. Ne. Skratka, novinarstvo daleč od tega, da bi omogočalo neke bajne zaslužke in neko lagodno življenje. Ne. Se pravi, to govoriš o tistih, kaj je, študentskih časih? Ali? Pa tudi kasneje. Ne. Mislim, da je med novinarji velik razkorak, predvsem med mladimi. Ne. Dvomim, da so sposobni normalno, bi rekel, preživeti, pa si ustvariti neke pogoje za življenje, družino, karkoli. Mnogi med njimi. Ne. Ne, to, razne pravi, oblike, bi rekel... Pričujem, ampak to, kar si rekel, ne, da si se kot novinar boril, da si lahko preživel. Mislim, ti misliš tako v eksistenčnem smislu? Ja, v eksistenčnem smislu, seveda. Ne. Z novinarstvom težko danes preživiš. Ne. Saj to, mislim, da je vsem jasno. Ne. Oziroma nekih par zvest verjetno v Sloveniji lahko živi. Ne. In pa kakšne starejše generacije, ki bi rekel, se jih še drži nek pridih družbeno-političnih delavcev ali pa privilegijev, ki jih vlečejo iz tistega obdobja. Ne. Morda imate kakšen medij v Sloveniji danes, kjer je to zelo očitno. Ne. Mogoče dela, ne. Kjer so neki starejši novinari, ne. Dost dobro situirani, z malimi obremenitvami, ne. Neka srednja generacija in mladina, ki je v nekih prekernih, negotovih oblikah, ustvarja medij. Ne. Seveda za dost mizerno plačilo. Zdaj, koliko so pa ta stara garda, če tako rečem, plačani, pa mislim, da je bilo pred kakšnimi 8 let je enkrat objavljeno v enem časopisu plačilne liste. Ne. Ja, ampak mislim, da ni bilo 8 let zdaj, da je bilo manj, ne? Ja. Bilo je v reviji Demokracija, ne? Gre pa za plačilne liste v Uredniku oziroma novinarjev Dela, ne? Ja. A so te presenetile takrat tiste plače? Pa, niso me presenetile, ker sem jih že, bi rekel, slutil, da so takšne, ne? Za kakšne pa ja, glede na kakšne outpute, kaj dajo novinarji od sebe, pa so me kakšne presenetile seveda. Ne bi pa zdaj v konkretnih imenih. Razumem. Ampak čeprav, a ni to v redu, da so neke razlike, ne, med zaslužki novinarjev? Tudi novinar, kot pa nogometaši, ne? Tisti novinar, ki je dober, ne, ki ga ljudje radi berajo, radi gledajo pa poslušajo, ne zasluži več, oziroma drugi pa temu primerno manj, ne? A ni to prav? Seveda je prav, ne. Samo mislim, da mora biti pa neko osnovno plačilo za novinarja znano oziroma določeno. Ne. Ker, glejte, v Angliji recimo obstajajo standardi, da je poročevalec iz njihovega parlamenta plačan to kot poslanci. Ne. S tem je zagotovljena neodvisnost. To pa nisem vedel. Ja. Mislim, kaj, standardi da vsaj BBC je dopisnik na tako plačo, kot je ima member of parliament. Se pravi, s tem je na nek način zagotovljena neodvisnost. Ne. Recimo, ne. Pri nas seveda temu ni tako. Ne. Mar se kdo dela preko, ne vem, avtorskih pogodb, študentsko delo, karkoli. Ne. Zdaj, ta famozna beseda, zdaj si jo, evo, zdaj minilo je skoraj 10 let intervjuja, pa sva jo prvič uporabila, ne, pa se pogovarjala o novinarstvu. Neodvisnost, no. Kaj ti pomeni to, neodvisen novinar? Zdaj si se kar nagnu bilim pa nasmehnu, ne. Glejte, v praksi je to nek ideal, kateremu se strmine, vsaj kar se mene tiče. Je pa verjetno nedosegljiv. Ne. Več ali manj vsi mediji danes imajo nek interesno, politično, gospodarsko, kapitalsko, kakorkoli so profilirani, ne, in do take mere so tudi neodvisni oziroma odvisni. Ne. Ali so zdaj odvisni od financerja, od oglaševalcev, od nekih političnih struktur, ki posredno prek, ne vem, bank, lastništva, obvladujejo medije. Skratka, vsak medij ima kakšne svete krave, ne, in zagovarja nekaj. To je pač politična scena ali pa medijska scena v Sloveniji. Ne. Evidentno je to recimo na primeru RTV-ja ali pa na primeru Dela, ki je bil v zadnjih parih letih kar na tapeti. Ne. Evidentno, zakaj? Mislim, ker vendarle gre za različne, kako bi rekel, različne družbi, ne? RTV je javni zavod, ne? Da financiramo davkoplačevalci, medtem ko je Delo vendarle v tako imenovani zasebni lasti, ne? No, kvazi zasebni recimo, ne? Ker so še vedno banke tam glavno, besedo imajo banke, ne? Oziroma se v procesu privatizacije par kapitalskih centrov tam naselilo in se je z njim mešetarilo. To mislim, da je bilo že dosti dobro izpričano. Ne, bo znani bil ta primer Šrota. Ne. In zaradi stanja, v kakršnem je danes, v bistvu za to stanje najbolj odgovorno prav ta politika. In preko bank, ki so pa spet pogosto državne ali pa imajo neke povezave z državo, ne, se pač oblikuje politika upravljanja in urednikovanja na konc koncov. Ne.
In to je pač podobno. Glejte, jaz, kar se tega tiče, ne vidim bistvene razlike med delom in pa RTV. RTV pa spet ima politika vpliv preko programskih svetov in tako naprej. Kako to kadrovati in urednikovati. Dobro se, k RTV pa delo vrneva takoj po oglasih. Oglasi. Taj gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požarja pot. Pogovarjamo se z novinarjem Jakom Elikanom. Zdaj, govorila sva o delu pa o javni televiziji RTV Slovenija, ne? Kot dvema medijskima družbama, na katere pač ima na tak ali drugačen način vpliv politika, ne? Ampak se tudi, podobne organizirane medijske družbe so v tujini, ne? Recimo BBC v Angliji, ne? Pa recimo ORF v sosednji Avstriji, ne? Se tudi na njih, ne? Na nek način vpliva politika. Tam verjetno politika ni nič manj energična, pa nič manj pohlepna kot recimo pri nas, ne? A so vseeno razlike? Morda je zavest politikov nekoliko višja, ne? Mogoče smo mi tukaj še malo bolj v tem nekem balkansko-ruskem konceptu, kjer mislijo politiki, da se lahko polastijo medija kar tako, oziroma da je to nek servis za afirmacijo njihovih idej, kadrov in tako naprej. Ne? Se pravi, da je to neki agitpropovski organizem. Ne? Zdaj, BBC ima tudi svoje težave, jasno. Vsi mediji generalno v svetu so v krizi. Ne? Največ je k temu prispeval internet, ki je premešal štrene, ne? In pa upad oglaševanja in gospodarske aktivnosti v zadnjih letih. Ne? Zdaj, Anglija, kljub samo, ne, je zavest medijska malo drugačna, ne? Mislim, pa politična zavest. Ne? Imaš tudi kakšne medije, ki so vsaj skušajo biti neodvisni ali pa strmijo k temu ali pa nimajo recimo strogo kapitalskih interesov. Ne. Guardian je recimo en tak primer, ki se ga daje pogosto, ne, ki je, ni gospodarska družba, ampak je fundacija, če se ne motam. Ne. To so razvite demokracije, kljub samo. Ne. Mi pa te tranzicije še nismo čist prerasli recimo. No, ampak zdaj, ki si rekel, ne, rekel si, mislim, tega izraza si se še nisem slišal, ne, rusko-balkanski koncept, ne, pa rekel si, da so recimo v Veliki Britaniji, ne, mogoče tudi Avstriji, ne, v Veliki Britaniji, pač omenil si Anglijo, da so politiki, ne, v nekem smislu bolj zadržani, ne, kar zadeva vplivanje na medije, sem te pravilno razumel. Ja. Pa, zakaj so oni, kaj so zato, ker je pač pri njih, ne vem, že traja demokracija 200 let, ali zaradi tega, ker imajo pri njih, kako bi rekel, novinarji večjo moč, se jih mogoče politiki malo bolj bojijo kot tukaj? Morda, ne, imajo večjo moč, ne, bolj se jih bojijo, ne. Zdaj, gledajte, Italija je podoben primer kot Rusija, mislim, tukaj ni kakšnih hudih razlik. Italija kot, kaj, podoben primer? V medijska sceni, ne, v medijski kot, sceni. Kot Slovenija ali kako? Ja, in Rusija in Balkanska. Tako, aha, jeste, Berlusconi je težil k vladovanju medijev in oblikovanju politik prek javnega mnenja. Velikrat se to križa s populizmom, ne. In je pač medij orodje, kako ti uveljaveš neke politike ali pa jih pač naslavljaš voljivce, ne. Gotovo so malo bolj razvite demokracije in je tukaj zavest malo večja, ne. Čeprav me v konkretno Sloveniji čudi, ne, ker so mediji kljub samo pri tem demokratizaciji naredili eno zelo pomembno nalogo, ne, in so bili, bi rekel, verjetno en ključnih faktorjev osamosvojitve, ne, da v bistvu te drže, ki so imeli konc 80-ih ali pa še ko leta 90, niso zadržali do danes. Ne. Pa takrat so jih tudi na veliko pripravila ta domoljubna čustva, ne? Zdaj, če bi še zdaj imeli takšno domoljubno čustvo, vprašanje, če bi bili zadovoljni s takšnimi mediji, ne? Ja, vprašanje, ne? Najbrž ne bi bili, ne? Najbrž ne bi bili, ja. Ampak dobro, bi pač neke druge naloge, ki jih imajo v demokratičnem sistemu medije upravljali. Sej do določene mere jih, ne? Sej so tudi kakšne stvari, brez katerih, ki ne prišle na dan, če ne bilo medijev, ne? Mislim. Poglej, ti si bil do nedavnega, ne, si bil zaposlen na finance, ja. Poslovnem časniku finance, ne. Povej mi, zdaj, mislim, če sem tako vprašal, ne, kaj je to zdaj pomembno biti? Raziskovalni novinar, ki pa ni zaposlen. Si raziskovalni novinar, ampak nič ne počneš kot novinar, kako? Ta hip sem jaz v bistvu brezposelen raziskovalni novinar. Brezposelen raziskovalni novinar? Ja, brezposelen. Eden od 120 tisoč brezposelnih v Sloveniji sem tudi jaz brezposelen. Pa edini raziskovalni novinar med temi? No, ne vem, ne. Ne vem, če sem edini brezposelni raziskovalni novinar. To se traja že koliko časa?
dva meseca, recimo. Pa si se zdaj, kako bi rekel, navado? Je to udoben status ali zdaj prežiš? To je prehoden status, pač moram najti neko novo priložnost, ne, oziroma model, kako bom funkcioniral. Ne. Zdaj, verjetno mi ne boš povedal, ne, če te bom vprašal, zakaj si zapustil finance, ne? Dobil sem odpoved iz poslovnih razlogov. Aha. Se pravi, finance so v takem ekonomskem položaju, da so lahko odpuščajo zaposlene, tudi novinarje. In pač suverena odločitev poslovodstva je bila, da mi da odpoved. In jaz sem to pač sprejel, ker sem videl, da tukaj profesionalno in etično ne morem več nadaljevati dela. No, vse to sem te hotel vprašati. Ne bi šel pa zdaj v podrobnosti, če... Razumem. Ampak poglej, to sem te hotel vprašati. Ampak, a si lahko do takrat, ko si pač odšel, lahko recimo na financah normalno funkcioniral kot raziskovalni novinar? Se je dalo to? Ja, se, do določene mere se je dalo. Ne. Neka polja so seveda bila rezervirana, če se tako izrazim, ampak raziskovalno novinarstvo na financah je bilo dopuščeno. Ne. Mislim, da je bil urednik Frankl tukaj dost širok in je dopuščal marsikaj. Ne. In je to pač funkcioniralo. Ne. Dokler je funkcioniralo, sem jaz delal s financami, jaz zdaj ne delam več. In teme, ne, kateri si se loteval, si to izbiral sam, ali so ti jih izbrali drugi, ali je bilo, ne vem, po kakšnem ključu si jih dobil, ali ste žrebali, ali kako? Kako si dobil teme, ki si jih pač pisal? Ja, različno. Deloma sem jih prinesel jaz, deloma so mi bile recimo neka izhodišča dana, jaz sem rekel, da je ukvarjal se s tem. Ne. Tako nekako sem recimo dobil mestno občino Ljubljana, ker sem se potem začel z njo malo bolj. Aha, ti si pa tudi mestno občino pokrival. Ja, in ja. S tem mestne občine si se razvil v nekakšnega lovca na Zorana Jankovića, ali kako, ne? Recimo, ne. Povej mi... Nekako organsko sem, ne vem, se začel z nepremičninami pa z gradbeništvom ukvarjati, ne, brez kakšnih resnih, tako bi rekel, da bi mi je bila neka po sistemu subordinacije dodana tema, ne. Aha. Zdaj, ker si pač omenil nepremičnine, ne, včasih se govori, ne, da to, kar je za albansko mafijo, ne, je to, kar... Da je albanska mafija specializirana na prodajo pa na, ne, teh telesnih organov človeških, ne? Ja. Tako je da slovenska mafija specializirana na nepremičnine, to drži. Ja, bi veljalo. Ne. Čeprav ne vem, koliko pravzaprav je dejansko nekega prometa. Ne. Jaz mislim, da je to vse skupaj bolj fiktivno. Ne. Skratka, da so te nepremičninski posli, ki jih označujemo recimo za mafijske ali pa tajkunske ali pa kakorkoli. Ne. Da je to v bistvu vse skupaj neka fiktiven paravan, ne, ki se je včasih konjunkture zelo močno uporabljal. Ne. Če dam zdaj en banalen primer, ne. Nekdo kupi na robu Ljubljane, na barju neko posestvo, v bistvu pravzaprav je travnik, po 5 mark ali pa 5 evrov kvadratni meter, ne. In potem se počasi to na bankah in lizinških hišah zastavlja za 200, za 500, za 850, za 1000 evrov na kvadratni meter, vmes pa spreminja namembnost. Ne. Cena raste, ne? Cena raste, ampak cena pravzaprav ne gre za ceno, gre za neko, bi rekel, dogovorno ceno, po kateri potem banka ali pa lizinška hiša da temu lastniku posestva denar ali pa posojilo ali pa karkoli. Ne. V bistvu pa se tam nič ne razvije. Ne. V bistvu zato tudi smo tam, kjer smo. Ne. Banke imajo danes zemlje, kakor šte, ne. Gradi se pa bore malo. Ampak vsem okolj novinarstva, ne? Ja. Poglej, kaj je za raziskovalnega novinarstva najpomembnejše? To, da ima nos za temo, ne? Ne? Nos, katero temo se bo lotil, ne? Ali da pač moja stvar, kako veliko, dobro napisati, ne? Ja, jaz mislim, da mora biti radoveden, ne? Da mora biti radoveden in brskati v nekih smereh, ne? Ker misli ali pa čuti ali pa ima nek instinkt ali pa neki veri ga napeljujejo na neke, v neke smeri in da pač to raziskuje in napiše in predstavi javnosti. Ne. Pač moraš biti ustrajen, to kljub samo je trdo delo, veste, članek resen, težko narediš v enem dnevu. Ne. In zdaj ti, recimo, ker si zapustil nek medij, ne, recimo v tem primeru finance, ne? Ja. Zdaj ti kaj, te tvoje vire, ki jih imaš, ne? Ja. Ne, pustiš na finance, jih predaš nekomu, jih napišeš na računalnik, pa ne vem, pošleš Petru Franklu, uredniku, pa rečeš, odhajam, ne, ja. So tle moje, kako bi rekel, tle moj know-how, ne, te vire imaš pa sebi v glavi in jih potem peleš naprej, ne vem, v drug medij, kam boš pač šel delati, ne. Različno, ne. Mislim, en del jih dajem tudi financam, mislim, čeprav
prav zelo jih ne zanimajo, ali kaj pa tudi, ne, kakšenega dan kakšenemu drugemu, kakšenemu pa rečem, počakaj, bomo še kaj razvili, ne, ali pa se pač nekako sam organiziram. Ne. Lejte, skratka, jaz mislim si teh virov ne prisvajam, ne, tako da tukaj vir lahko pokliče danes mene, jutri dnevnik, ne vem, Frankla, kakor hoče. Ne. A drži teza, ki sem jo slišal pred kratkim na neki okrogli mizi, da vir je, recimo, če znamemo slovensko politiko, ne, pa ta poslovni svet, ne, ki se zbira okoli politike, da vir je točno vedo, ne, koga od novinarjev, ne, ali kateri mediji, ali koga od novinarjev, ne, po novinarjih, ne, morajo poklicati, ne, morajo pa dati informacije, ker točno vedo, v kakšni obliki bo potem ta informacija plasirana naprej. A to drži. Da se točno ve, recimo, kam je treba dati neko anonimko, da se potem ve, recimo, kako bo ta anonimka obdelana, kako bo išla ven in tako dalje in tako dalje. Ja, seveda, ne. To do določene mere lahko tako narediš, ne. In na ta način plasiraš. Mislim pa, da so za to specializirane razne agencije, ne, v tej državi in to počno, ne. Tako PR agencije. PR agencije, logistične, agencije, svetovanje in tako dalje. To bi rekel, če primerjam ustroj neke politične opcije stranke z vojsko, so to tako imenovane prištabne službe, ne, imaš obveščevalne, kontraobveščevalne, služba za agitacijo in propagando in tako. Ne. In te službe že najdejo koga, da to plasirajo. Seveda, ne, gledajte, to je normalno. Ne, ampak kak je zdaj, kot novina, ne? Kot novina, ja. To je zdaj, ko je nekomu v interesu, da nekaj pride v javnost, ne. Velikokrat pa ni, ne. Oziroma, velikokrat pa niti vir sam ne ve, kako vse stvari stojijo, pa kje so vsi vzvodi. Ne. Mogoče je dobil samo en del zgodbe, ne, ki ga je pač potrebno raziskati. Ne. Običajno, če govorimo o nekih gospodarskih poslih, ne, so to, mislim, ima skupina interes, ne. Ja, sem kapitalski in ti ne bodo pač povedali kar tako. Ne. Moraš dobiti nekega skesanca ali pa ne, tako nekako najti. Ne. Ali pa nekoga, ki je bil pri tem o 15 ali pa na ta način lažje, kaj reziš. Motiv, ne? Nek motiv mora imeti, da ti bo povedal, kar tako ti ne bo. Kaj pa finančne ponudbe? Kaj jaz pač ja. Opažam, sliši se, ne, tudi, ne, da vedno več ljudi, ne, je pripravljeni svoje zgodbe prodajati, ne, tako kot se recimo dogaja to na Zahodu, ne, ko kakšna manekenka, ne vem, proda, ne, ja, svoj intimni odnos, ne, z nekim zvezdnikom, ne. Ali pa, ne vem, slike s poroke. Tako, recimo, ne, a to si naletel? Je bilo včasih tega več, manj, ali nikoli nisi to občutil? Mislim... Oziroma, koliko si plačeval, koliko ste plačevali, če lahko poveš? Jaz mislim, da nismo plačevali, ne. Vsaj, kar sem jaz delal, jaz nisem dobil nobenega denarja razen plače, ne. Ene parkrat se mi je zgodil, da je prišel kdo do mene s kakšno nespodobno ponudbo, ne. Enkrat je bil en, recimo, pravi... A, ki so pa hoteli tebi, da te... Ampak bolj v smeri, da se nekaj ne objavi ali pa da se ne brska naprej v tej smeri, ne. Mimo gre, en izmed hrvaških novinarjev mi je rekel, da so tabloidi, ne, ja. Ne, pa novinarji, ne, ki se ukvarjajo, ne, raziskovalni novinarji, rumeni novinarji, tako da so vedno največ zaslužili za tem... Postransko. Ne, za tem, kar niso objavili, ne, ne s tem, kar so objavili, ne. A mi še to drži tudi pri nas, kako? Ja, je možno. Na hrvaškem to me nadrži, ne. Ja, je, to je čisto povsem možno. Recimo, en konkreten primer lahko povem, ne, bom zdaj imena dal ven, ker mislim, da nam s tem nič pridobil, ne, ampak pristaš ena izmed političnih opcij, ki je trenutno na oblasti, je prišel do mene. Kaj, novinar Jarkova? Ne, človek. Politika? Politik, niti ni direktno politik, javna osebnost, ampak sodeluje z eno to opcijo. Pač ne vem, kako bi rekel, to je pač nek milije neke stranke, recimo. Ne. Prišel je do mene, skratka, in jasno rekel, da ne bi želel, da to pride ven. Ni bila neposredno zgodba povezana z njim, ampak z nekim drugim človekom. Vedel pa je, da imaš ti to informacijo. Ja, vedel pa je. In mi je v zameno ponudil turistično potovanje v Rio. Rekel, jaz imam turistično agencijo, bi šel ti lahko v Rio. Jaz sem rekel, hvala lepa, ne. Hvala lepa, ne. Drugič, en nepremičninar tudi ni bil zadovoljen. Recimo, mi je direktno pokazal denar. Ne. Tako je imel v Sukniču pok denarja in mi je pokazal na denar. Napisal sem en članek, da me je želel podkupiti ali nekaj tazga. Zdaj me zanima, kakšno ceno si pa dosegel? Ne vem. Mislim že, to. Zdi se mi, da je to pač, da to, s tem si se zakopal in zapečatil svojo kariero in tega nisem počel. Ni bil to motiv. Ne. No, ampak na leto si... Ne, na leto je na nekoga, ki to ni vzel, ne. Ja. Kaj pa mi povej po tvoji presoji, ne, zdaj so oba so nekih 15-20 let že v tem novinarstvu, ne. Koliko je
Koliko je tega podkupovanja pa pade na plodna tla v slovenskem novinarstvu? Po domače čeno, koliko novinarjev po tvoji presoji je podkupljenih? Jemlje denar, ali pa, ne vem, ali pa leti v Rio in podobno? Yeah. Mislim, ker Slovenija je najbolj koruptivna, mislim, zanj sem bila, da je Slovenija najbolj koruptivna država. Ne? Zdaj dvomim, da so pa novinarji pa absolutno čisti. Ne? Takšne ali drugačne ugodnosti, ne, jih kar veliko. Ne. Jih kar veliko, bi rekel, vsaj polovica teh. Jih jemlje, ne. Ampak to so zdaj lahko, ne vem, karte za koncerte, podpusti v trgovini z modni trgovini, ne vem, in tako naprej. Ne. Oblike podkupovanja ali pa nekako pridobivanja novinarjev na svojo stran so lahko različne. Ne. In če tako najširše definicijo vzamemo, je krog dost velik. Denar pa po mojem jemljajo zgolj redki. Ne. Zgolj predvsem, redki. Predvsem po mojem bolj uredniki ali pa neki vodilni liki. Ne. Kaj po drugi strani je slišati, ne, da recimo ti novinarji, ki so izrazito politično opredeljeni, ne, ja, da niso opredeljeni zaradi tega, ker bi imeli neke posebne materialne koriste, ampak tudi zaradi tega, ker tako, kako bi ko politično čutijo, mislim, so tako ideološko prepričani in pač delajo za svojo stranko, se temu reče. Ne. Ja, to je čist razumljivo. Ne. Mislim, tako je, ne, tudi jaz vidim tako stvari. Pač, glejte, novinari imajo svoje politično prepričanje. Ne. To ni nobena skrivnost. Če govorijo zdaj o teh dnevno političnih, notranjih političnih novinarjih. Ne. Majo, vsak ima neko politično prepričanje in tudi verjetno na volitvah izraža neko svojo voljo, ne vem, ali voli tega, onega, tretjega, kar je povsem normalno in dopustno. Ne. In tako je tudi v časopisih oziroma medijih, o katerih pišejo. Ne. In se pravi, ni kakšna huda skrivnost, da veš, kdo je levičar, kdo je desničar, kdo je pristaš tega ali onega, mislim. Prebereš si par časopisev in ti je jasno. Ne. Sej mislim, da bralci to razumejo, ne, če se zdaj na bralce skoncentriram, da pač neki trademark jim prinaša nek pogled, mogoče to celo pričakujejo. Ne. Ja, ampak jaz to se absolutno s tem strinjam in se mi zdi tudi pošteno, da je temu tako. Pa, je to čisto človeško, ne? Pa tudi tržna niša je lahko. Ne? Ja, seveda. Ampak razlika, zakaj pa tega mediji ne povedo? Recimo, zakaj samo mladina prizna, da je leva, da je lev medij, in zakaj samo recimo reporter prizna, da je desen medij. Ne? To sem zdaj prebral v uvodniku, si veste šole, da so priznali, da so desno-sredinski mediji. Ne? Po zakaj, petih letih. Po petih letih, ja. No. enkrat so priznali. Ja. Ampak zakaj pa potem ostali mediji to ne priznajo? Ne? Recimo, zakaj Dnevnik jasno ne pove, mi smo recimo, ne vem, levo-sredinski časopis, pa levo-liberalni časopis. Zakaj tega ne povedo? Ja, ne, to boste mogli gospoda Petana vprašati. Ne? Ali pa, ne vem, Suzano Ranko. Mislim, kakšen smisel ima na neko objektivno? Mislim, jaz tukaj ne vidim kakšnega posebenega smisla. Ne? Ne, jasno pokaže, da je pač profil medija takšen, kakršen je. Konc koncev večinoma so bralci. Ne bilo to bolj pošteno? Ja, bralci so v glavnem ljubljančani, ki veljajo za nekoliko bolj levo smerjeno populacijo. Ne. In tako. Ja, in tako. In tako, ja. No, vi, ne, recimo Finance, ne, pa če rečem, ne, tvoja bivša firma, se je recimo pred zadnjimi predsedniškimi volitvami, ne, v nekaterih komentarjih opredelila, ne, za Boruta Pahorja, ne. Ja. Vse v dveh komentarjih, mislim, da je tudi Peter Frankl, pa tudi Uroš Urbos, ja, njegov namestnik. Ne. Pa mislim, to se da to ni zdel... prvič. Ne. Kako? To ni prvič, ne. Redno so se Finance opredeljevale. Ja, pa mislim, da ne ob parlamentarnih volitvah, ne. Mislim, da bolj ob predsedniških. Ampak to se mi je zdel, tako bom rekel, ne, korak naprej. Ja. Sej, jaz sem temu tako gledal. Ne? Gotovo, ne. Sej, to ni kakšen novum v medijskem prostoru. Ne. Ja, pa nas je to kar novo, ne. Economist, ta ugleden britanski tednik, se vse le opredeli, oziroma pogosto opredeli. Ne. Recimo so podprli Angelo Merkel, pa bili proti Berlusconiju. Kot primer navajam. Ne. Ampak Economist ima, misliš, kaj vpliva na volitev v Nemčiji oziroma v Italiji? Ker Finance imajo nek vpliv na volitve v Sloveniji, ne? Zdaj za njih pa nisem čisto sigur, ne? Bolj ima na mednarodno skupnost, po mojem, ali ne, vpliv. Ker zdaj, če bi se, ne vem, Peter Frankl, kako bi rekel, opredelil za Obamo, ne, proti, ne vem, Romnijo, to ne bi kakšnega velikega vpliva imeli, ne, v ZDA, ampak tukaj pa to ima, ne, pri nas, ne? No ja, do določene mere ja, ampak verjetno spet ne je takšen, ker verjetno se dost volilcev je pretežno zvestih svoje stranke, ne. Pa misliš, da se bo to nadaljeval ta trend, da se bodo mediji opredeljevali, vedno bolj opredeljevali za neko določeno politično opcijo ali pa za nekega politika ob volitvah? Ne vem. Ne znam si čisto točno tega razložiti, ampak se pač bolj ali manj prikrito to počno že ves čas. Ne. Se je tudi Dnevnik, recimo,
bi med vrsticami razbral, koga podpirajo, ne, o kakšnih volitvah. Ne. Ja, to ne dvomim, ampak tako bom rekel, z kolumni, z komentarji, dobro, s kakšnim uvodnikom in tako dalje. Pa se ni nič narobe, pač imajo svoje mnenje, ga zastopajo, zdi se jim Obama v redu, oni pa ne, lejte. Ne. Zakaj tega ne bi počeli? Ne? Zdaj, zanima tvoja karjera raziskovalnega novinarja. Ne? Ja. Kakšni so bili pritiski, recimo, ki si jih čutil, ne, ne vem, politikov, direktorjev, ne, koli tretjega, ne, in kako si se jim ubiral, ne. Ampak to je zdaj precej dolgo vprašanje, pa mi da sva zdaj tik pred oglasnim blokom, pa imaš čas, da razmisliš, pa se vrnem k temu takoj po oglasih. Daj, gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pod, pogovarjamo se z novinarjem Jako Elekanom. Zdaj bo Jako povedal, kakšni so bili pritiski, ne, nanga, ne, v tej novinarski karieri do sedanje in kako se jih je ubranil. Ja, razno razni, ne. Pritiski so načeloma tako, da rečem, ne, Janez Janša te ne pokliče, ne, in ti reče, ne smeš objaviti tega, tega ni, ne. Ali so pritiski izvršeni preko urednikov, ne, ali pa so uredniki tako, bi rekel, servilni do raznih političnih opcij, da do določenih tem ne pride, ne. Potem... Enostavno ne pride. Ne pride, delegira se to nekomu drugemu, pa to zdaj, da ne ote misli, da velja samo za finance, ja, pa za finance govorim obče, ne. Enostavno poverijo neko temo novinarjev, ki je vreden za upanja, ne. To se prav so zviti tile uredniki, ne? No, se, ja, ja. Zato ja. Pa so uredniki, kako, ne? Ja. Lej, zato pa sistem tako funkcionira, ne. Če govoriva zdaj, to je ena oblika, ne. Potem so oblike, da ti pritiskajo preko nekih advokatov. Ne. Odvetniki imajo v tej državi jako pomembno vlogo ali pa preko, so izvajajo posle za neke klijente, ki presegajo zgolj to pravno zastopanje pred sodišči ali pa v nekih upravnih postopkih, ampak tudi tako neki, bi rekel, dogodke organizirajo, posredujejo, grozijo, mislim, ne. Čeprav, kot pravi tale advokat Andrej Toš, ne, tožba ni grožnja, tožba je obljuba. Ne. Dobro izraz, ja. Se pravi, potem imaš pritiski preko oglaševanja. Ne. Tisti, bi rekel, tisti ljudje, v katerih pišemo in imajo denar, da lahko financirajo oglaševanje, ne, imajo gotovo privilegije poročanju, se pravi, so deležni milejših obravnav, ja. Ker seveda lahko to kompenzirajo. Ne. Nek velik oglaševalc, noben urednik ali pa direktor ni nor, da bo tam začel vojno z njim in na kocko postavil ne vem kakšne prihodke iz naslova oglaševanja, ki pa so, glede na poslovne modele slovenskih časopisov, dost pomemben prihodek. Ne. Kar se danes tudi vidi, ker je oglaševanje tako močno upadlo, so vsi mediji bolj ali manj v tegobah. Ne. Zdaj, ko si omenil oglaševanje, dovolj, da prekinem, kako pa gledaš recimo na ta konkreten primer, ne, ki se je zdaj zgodil pred kratkim, jaz sem ga pač spremljal v mediju. Ne. Recimo Dnevnik, ne, novinarji Dnevnika so poslali vprašanja, ne, na zavarovalnico Triglav, ne, yeah. Zakaj je zavarovalnica Triglav pri njih prenehala oglaševati. Ne. In med drugim, ne, so želeli imeti odgovor celo na vprašanje, kdo v upravi, yeah, zavarovalnice Triglav je odločil, da se bo, ne vem, prenehalo ali pa zmanjšal obseg oglaševanja v Dnevniku. Kaj pa na takšne primere? Ja, meni se zdi to nedopustno mešanje novinarskega dela z oglaševanjem, ki bi moralo biti ločeno. Če že ima medij oglaševanje, ne, bi mogel biti to samostojen oddelek ali pa neka dejavnost, ki ne vpliva na vsebino, torej novinarsko delo. Ne. In tudi obratno, se pravi. Ne. Novinari ne bi smeli delati uprit tega, da bi svojim drugem oddelku sicer iste družbe zagotovili neko konkurenčno prednost, recimo. Skratka, novinari to rečem sploh ne bi smeli vedeti, ne, ali zavarovalnica Triglav, recimo, v tem primeru oglašuje. Ali ne, ne? Lahko, ampak to pač, lahko, ja. Mislim, lejte, ne. Iluzorno je pričakovati, da tega ne bi vedeli. Ne. Konc koncev bi to lahko tudi upazili. Veste, če odpreš časopis pa pregledaš, kaj se oglasi, hitro vidiš, ne. Te povezave, ja, tako, ja, ne. Poglej, ti si zasloveval, recimo, kot temu rečemo takrat, ne, v širši javnosti, ne, ko ti je sin, najši sin ljubljanskega župana Zorana Jankovića zagrozil za smrtjo, ne, Jure Janković, ne. Nekomu je naročil, ja, ne, ubij mi tega novina, ja, ne, in pokazal nate, ne. Pa mi povej,
A si se takrat ustrašil? Kako si ti takrat dojel to grožnjo? Ja, je bila to stvar resna, ali si rekel, čakaj malo, to pa je zdaj lepo izkoristil za svojo novinarsko promocijo? Dobro, lahko tako gledate na stvar. Ne? Sam mene je stvar malo pretresla. Ne? Prvič, takrat županov sin ni bil še tako medijsko izpostavljen, kot je danes. Ne? Ni bil v vsakem mediju, niso ga vozili v parlament, pa tako, zaslišanja. To takrat je bil močnejši, kot je zdaj? Hočem reči, ni se splošno vedelo, kakšna je njegova narava, kako se obnaša, saj je za me ni bilo. Ne. Jaz sem čist preprosto raziskal eno zgodbo, ki se še zdaj razpleta, skratka, ta njegov dolg do pišljarja. Ne. Takrat je na tist njegov delež v podjetju Elekta Holding se usedel pišljar, mislim, da dva dni prej. Jaz sem čist pač v skladu z novinarskimi standardi želel pred njem preveriti, kaj je razlog za to. Ne. In dobil sem to, kar sem. Ne. Bil sem pretresen, ne. Dobesedno. Ni mi bilo, prijetno ob tem. Pa si kjer rekel takrat sam pri sebi, Jaka, malo bom zdaj, kako bi rekel, paziti, ne, na svojo varnost, ali pa malo se bom umakniti nazaj v tem novinarskem smislu, bom biti zdaj bolj pazljiv, ali kako si, kaj te je takrat prijevalo? Tako, drugače se taka stvar pozna, ne, na poročanju, mislim, bil sem bolj previden. Ne? Si umilil tom poročanja, kako? Ja, mogoče sem ga umilil. Sem ga umilil, definitivno. Glejte, to je pač dogodek, ki ti pusti neke sledi. Ne. Zelo enostavno povedeno. Ne. To je tako, kot če gre novinar poročati z nekega vojnega območja in tam kolega, s katerim je, ne vem, zadane krogla in umre. Mislim, glejte. Seveda te nekaj spodbudi, te nekaj ziritira, čutiš neko drug odnos do vojne, ne, ampak krati pa si tudi malo bolj previden. Ne. Na enak način, ne, sicer v druge obliki sem pa jaz tukaj, po mojem, nastopil. Ne. Ampak se mi zdi, da... Manj smo pisali, ne. Ampak redakcija ti je stala ob strani, sem imel občutek, ne? Ja. Vse ja, jaz, ko sem to odzunil, ja, opazoval. Definitivno, ja. Definitivno. To je bil tak dogodek, gledajte, da pač nimaš kaj, ne. A bi ti kot raziskovalni novinar našel Hildo Tovšak, ki je zdaj pobegnila? Mislim, to je tema, ne? Ja. To je fantastična tema, ne, za novinarja, ne? Ja, bi jo našel. Bi jo našel? Mislim, gled, težko dam roko v ogen, ampak mislim, da bi jo lahko našel. A bi recimo, če bi mi živeli v Veliki Britaniji, pa bi tam pobegnila neka angleška Hilda Tovšak, ne? A bi rešil, da bi kakšno od medijev financiral v njeno iskanje? Bi poslal kdo za njo, recimo, in skupino raziskovalnih novinarjev? Ker pa nas ne vem, če se bo to zgodilo, ne? Ja, kakšen medij bi to financiral? Jaz mislim, da bi, ne, ker bi rekla, tudi medijsko bi lahko tako podprl, ne. Hilda Tovšak je danes, ne, simbol nekih zavrženih poslovnih praks, ne, na vseh pogledih, ne. In mislim, da bi to kakšen medij lahko financiral, ne. Zdaj pa na podlagi, recimo, približno 2 minuti imamo še do konca, na podlagi tvojih, kako bi rekel, novinarskih izkušenj, ne, recimo pa poznavanja stvari, ne, ne. Verjetno se s Hildo itak tikata, ne, predvidevam, ne. Ja, ne vem, če se ti, mislim, jaz jo vika, morda ona meni tika, to je zelo pogosto. Povej mi, kako se bo razpletil ta primer s Hildo Tovšak, jo bomo našli živo? Najprej to da vprašam, ne? Jaz mislim, da bo trajalo par let pred njim bomo celo našli. Zdaj, kako? Par let bom in jaz mislim, da bo par let se uspela nekje skrivati, če se je, dajte, Hilda Tovšak ima za sabo kljub samo prič močne advokate, drugič ve o velikem številu oseb, veliko nekih umazanih podrobnosti ali pa kriminalnih dejanj, ki jih organi pregona še niso odkrili. Hilda Tovšak je poslovala, mislim, je pomembna oseba, tako bi rekel, v gradbeništvu in v tej gradbeni panogi, tako v nepremičninski panogi, Hipo, banka in ta afera Hipo, ona je en del njene, mislim, ona je redno poslovala s Hipom, ne. Pri tisti Gini na Vojkovi cesti v Ljubljani celo neke preiskave dosti daleč prišle v zvezi s tem. Ta, ne so ni slovenski kampus, ne? Obstaja lobi ali pa en milije slovenske scene, ne? To je ta kampus, ja. Pa tudi Delamaris v Izoli isto, ne? Obstaja en krog ljudi v Sloveniji, ki jim je v interesu, da Hilda Tovšak v bistvu se za njo zgubi vsaka sled, ne? Še sploh, če drži, ne, da je kooperativna s preiskovalci in da jim je nekaj stvari izdala. Ne.
v zameno za neko milejšo obravnavo. Ne. Še zadnje vprašanje, zdaj, Jaka, nekaj časa si brezposeln, kje se bomo zdaj spet srečali? Mislim, kje boš začel spet poročati, povej? Jaz skušam, v bistvu imam še nek, rekel, zadal sem se en poskus še, da vidim, če v medijih možno kaj še narediti, ali si moram najti poklic nekje izven medijev. Tako da... Skratka, najprej poskus, kaj? Poskus nekega medija, ne, glede na čas, mislim, da ni bena skrivnost, če rečem, da je to internetni medij, ne, ker in bomo videli. Pa mehen rezervni scenarij, ne? Ja, pa rezervni scenarij, ja. Aha, dobro. Upam, mislim, gledajte, meni je žal, če bom prišel do spoznanja, da kot novinar ne morem več funkcionirati v tej državi. Upam, da se bomo srečali na tisti prvi točki, ne? Ne? Jaka, hvala, da si prišel v studio. Hvala za vabilo. Držim pesti za tvoj projekt. Daj, gledalke in gledalci, to je bilo zdanje vse. Vidimo se prihodnji teden v istem času in ne pozabite, ker je Bojan tudi požar. Hvala.